Bom jaz tako, prav? Ajde. In prišel je dan, ko smo prišli do Perota. Kjer je danes datum Perot? 26. oktober, ljudi moji, Dino prinesel cevi za pijačo. Ampak naš Pero je naročil hladilnik, ki ni za pijačo, ampak je za gokarda. In on se zdaj name pizdi, kako bomo mi to dali zdaj gor. Ja, povedal bi mi prijatelj, da je tukaj šira nego tamo. Ti si ga imel doma zdaj en mesec, ne jaz. Tako da imamo zdaj spet mišljen posel. Znaš, morali bomo delati doštukavanje. Debelejša cev v krajšo noč, cev jebal se bomo skratka. Tuning. A si pogledal video prvi? Ja. Zdajle si bil noter glavna zvezda. Kako se ti je zdel? Sam tam se še nismo ti upali pokazati. Ja, noter boš dol, ne, ja pa. To sem te zdržil. To je to. To bo zdaj zdržal 10 barov pritiska. Ja, 200. A ne? Tam imaš formatov v bloku. Evo, ljudi moji, moj strojček je tukaj, čaka. Tole bomo dali dol, ker je pregrozen, previsok. Pa itak rabimo še malo CPU-ja, da tole preplotimo drugače. Zdaj je stal en mesec. Spustil si vodo že, ja? Nisi še. Ja. Si, vodo je spustil. A cevi ni, se res vse je dol, gledam. Nisi odžagal tega. Prav, kaj bomo delali danes? Danes bomo malo skrajšali tole balanco, ker je preširoka, ker je od motorja. Potem bomo odrezali tole, ne? Ja. Tole bomo odrezali, se pravi režemo tukaj režemo, pripasujemo hladilnik. Mi smo v planu dati še cevi, ampak zdaj je to malo izziva, katerega ne dvomim, da bo Pero zritu, ker Pero je majster. To pa je stari, zdaj bi pa lahko dal luči v bistvu na masko, ker je vse če pokrije. Zdaj boš lih luči rabo, ja. Tako da bomo se lotili dela, a ne? Ajde, podvihajmo rokave in začnimo. Zavihaj. Pizdar je, to so te mehankarske debele roke. Tight majice. Ja, enter shift rokice, ne, lepa. Kva vire, to je za pičič. Bez drugega. Zdaj mi sam testiramo, gledamo, če plastike dejansko objamejo. Tale hladilnik, kakor vidite, tale skuter bo totalno brez luči. Čeprav bo bilo kdo kakšno ledico noter pa na akumulator. Ti si ena ledica. Tukaj vzad. Boš videl? Ne blodi. Ali pa v Angel Eyes-e. Ker si videl na racing skuterju. Ja, edino če furjado, ja, narediti. Polja. Eno ledico vspred pa vzad. Pa to unejo vzamem od kolesa pa dan gor. Ja, valjda. A veš? Ker če greš daj po noč, ne znaš. Dinamo lahko ti damo ga. Ja, sem res od kolesa. Smo dali dol ročkice. In kakor vidite, tele balance imajo mere, do kje se reže. Mi jo bomo pač odrezali do konca. Tukaj, bam. Zato da bo malo ožja. Treba to segreti pa nabiti gor, ker tale fije kar velik. Evo nas v Merkurju. Gremo po cevi, ker pač nimamo ta pravih. Tale bo dobra. Evo, fidaš. Sa tam ima plastiko not. Zdaj se pa ti vprašiš, za koliko temperature je to. Poglej. Ko si nabal? Tole. Ajde vidimo. Če bo. Če se ne bojo stopile. Evo nas nazaj v delavnici. Dejansko, kaj bomo zdaj naredili? Tole je za spodnjo cevčico, bo šla noter. In potem bomo dobesedno to gor nabili, malo bomo pogreli, ne? Pa bomo dali gor. Kao ta na mamo. Zdaj se bo pa malo treba držati. Ko pustijo, da se vhladi? Ja. A imamo kaj viška cevi? To bo noro, gledam.
Pokal pa še not tekočina. A bo malo več pustila, zato če jo treba kaj popravljati. Prvo narediva, sklopiva to vse. Ej, tam, ki smo kupili, to imajo še, veš? Ti radi svoj posel, ja radim svoj posel. A ne ljudi, napišite spodaj komentar, a ne. A ne, Pero. Sami izgovori. Samo da ne dela. O, evo, vidiš. Evo, vidiš. Evo. Evo, le. Ode prst. Enter rokice so to parjato. Enter shift. Ljudje imajo vse kaj videti. A je kdo v Sloveniji, da to snima pa da dela? Nema. Mi smo edini. Kaj sem ti rekel, le? Kano. Zategni, brale, zategni. Videli, ko se bo obnašali te cevi. Upajmo. Če se bojo dobro obnesle, bomo vedeli, da so cool, bomo še kupili. Če se ne bojo, bomo vedeli, da se niso za kupiti. Da vidimo, če hladilnik ne pušča. Če pušča, pa smo jebali ježa. Evo, zdaj se vsaj vidijo lepo, kako gre. Wow, hudo. Koliko sem rekel, mora laufati. Moramo se še poigrati z dizem pol. Zdaj je hudo, ker se dejansko vidi noter. Ok, kakšna je situacija? Dela. Nekaj ga mori. Ja, dobro, karburator, jebe ga. Vse imamo dizel, tam treba nastaviti. Zdaj dejansko vidiš, kako teče. Vidiš? Sam bi se rekel, da bo to čist polno bilo. Pa ni. A vidiš? Važno, da je tle polno, ne? Še rabi, zdaj sem mal prezračil. Rekel sem ti, da ga moraš pržgati, stari moj. Ne gre drugače. Zdaj si ti pameten. Napilaš ga in polka ne gre več, pržgeš, da ga zacirkulira. To je logika. Logika! Ja. Logika! Po vojni so vsi generali, ne? Govoril sem, da preden je rad počel, nis me poslušal. Doskrat imam prav, za noče priznati. Ego ne da. Jaz sem šrafio, kad si ti v mudama bio. Jaz sem šrafio, kad si tebe pravili v bolnicama. Loči dizel med filtrom.
Važno, da gre po zadnje. Važno, da gre po zadnje, ne? To je najbolj. Zdaj smo dvignali malo minimum. Koliko smo dali minimum? Na 45, ko smo minimum. Zdaj le pero strokovno posluša motor. Pa da vidimo, killer se ti je malo premaknil. Evo ga, zdaj smo nazaj, spet smo bili v Charliju. Tokrat smo kupili nove dize, ker diza 120 ne dela dober, se pravi glavna diza. In zdaj smo nabavili set novih diz. S katero bomo prvo začeli? 130. 130 bomo dali noter. Koliko je pa minimum? 45. Se pravi, zdaj se da 130 kanot in se testira. Primi s nogami pelpa. Kaj bi rad? Poravnati balanco. Tako reč, kaj je se to? Daš. Malo zategam še. Ja, samo da poravnam, čakaj, kaj traje? Malo. Pusti. Je boljš. Malo bolje diha. Gremo na ravnici. Ti bi takoj na ravnici. Gol poje. Tokrat ga bo na zadnjo dali, dokler se novo razfuku, stari moj. Ker pri njemu je mirilo, če motor dobro dela, če ga na zadnjo. Iz mesta. Tako. Na zadnjo iz mesta. Tako, tako. Motor, pro. Samo pula. Kaj je, kakšno je stanje? Boljš, Začel dihati. a ne? Se pravi, mi smo iz 24-ke. Koliko smo imeli na 24-ki? 115. Zdaj smo na 130. Daj to pržgi, da slišimo zvok. Zihar ne bo delal zdaj, ne? Aha, si menil bobino. Sam zvok pa ima, ne? Zvok pa brutalen. Al ga dimi. Sam zvok je pa taki. On ima benza drugače. Ja, jaz tudi premalo. Ajde gas. Ko dela. Bom jaz tako, prav? Ajde. To je prvo za 1 meter.
Ampak tele Primorci so odštekani, stari moj. Oni vsi pozadnji. Jaz priznam, jaz sem bil vedno pusi, jaz nikoli nisem pozadnji. Nikoli se nisem upal. A lej ti tele lude Primorce, stari moj. Ludi Primorci sam lahko rečem. Kaj je bilo, si bil 1 meter naprej, ne? Ja. Kurba, ej. Dej, ko gre zdaj drugačka prej 24? O, druga pesma. Na 50. Čebelice. Kaj je ona stvar, ona? Ne vem, brutalno. Pazi, makni se. O, ni benza. A, gotovo? Pripada? Ja, ni benza. Ne. Ne. Ni benza. Ni benza. Kot da bi neko Kosovo stavil. Dobro, pusti ga. Ja, prav, ne vidim se. Kaj ti držiš gas? Ne. To je bil zadnji deci. Čutil sem ga, ker sem ga tiščil. Guruš ga ti, ker ga največ tudi vozil. Ajmo. Vuci vole, kad neće škole. Gura malo, kaj pa foliru tok. 180. To mora delat skuter, ne? Lega. Leva, desna, lega. Lej, stari moj. Nema benze, haj lučko pržgem. Nema benzina, suho. Kaj, še nisi videl tega, kaj? Ne pratiš ti Dinotija, stari moj. YouTube Dinoti, Instagram Dinoti, vse boš vedel. Rekel sem jaz njemu, da tanka, ni hotel tanka. Ode noga. Aj greš ti sam? Ja.